Živjo. Sem Manca Hribar in stojim za Instagram profilom z imenom Malo čez les. Danes imam za vse vas kratko razmišljanje. Velikokrat slišim iz ust mladih ljudi besede: v tak svet nočem rojevati otrok. In ja, naš svet zna biti krut. Naš svet je včasih krut. In noro je pomisliti, da nekateri živijo v izobilju, medtem ko drugi nimajo za osnovne življenjske potrebščine. In še bolj noro je pomisliti, da imajo nekateri otroci za 10 različnih parov čevljev, medtem ko njihovi sošolci, njihovi sosedje nimajo niti za en nov par čevljev. In ja, težko je v tak svet vzgajati pokončne, ponosne, samostojne otroke, ker sami velikokrat nismo sposobni biti samostojni, pokončni, ponosni. Zato vas vabim, da obrnemo ploščo, pa se vprašamo, v kakšen svet pa si želim vzgajati otroke, v kakšen svet želim rojevati otroke. In potem skupaj naredimo ta svet, ker mi ustvarjamo svet, v katerem živimo, in čisto vsak od nas lahko pripomore, da je ta svet lepši. In mogoče ena gesta, ki se nam zdi malenkost, lahko nekomu pomeni vse. Tako da naredimo skupaj svet lepši, vsak od nas ima to možnost, začnimo pri sebi in bodimo ljubeznivi, bodimo čuječi, bodimo empatični in ljubimo življenje.